Živjo, pred zadnji teden v maju. Tako da ta ura pa mislim, da še 4, pa je konec šolskega leta. Ej, noro je minilo. Ok, danes imamo pa matematiko. Yes, najljubši predmet za me v osnovni šoli. Ne vem, kak je z vami, ampak ej, matematika je ena sama igra. Zakaj so se pojavile številke? Oh, dajmo ugotoviti. Arheologi, to so, kdo je že to? Ha, spomnimo. No, oni so pogruntali, da naj bi že 32 tisoč let nazaj ljudje uporabljali številke. No, dokler je človek prideloval za svoje preživetje, ni bilo neke velike potrebe, da bi zapisal, koliko je pridelal. Ko pa se začnejo viški, ja, oziroma, ko je pridelo več, ja, in se je začela menjava blaga, so ljudje želeli vedeti, koliko so prodali in koliko so kupili. Najprej so računali s pomočjo, s če se že računam v prvi razredu, s prsti, ne, ja, pol nas pa to odvadijo. Ali pa s pomočjo kamenčkov, no in prvi števni sistemi so bili v obliki majhnih, geometrično oblikovanih glinenih žetonov. Oh, kaj je že to? Čudno zgleda. Ok. No, s potrebo po štetju se je pojavilo zapisovanje količin in ljudje so izumili številke. Sistem številk so iznašli Egipčani, zato da bi lažje pobirali denar, da ok. Ja? In zapisali so si, koliko je kdo pridelal, kaj so pridelali, ne, in ko se je razvila pisava, so zapisali znake in podobe, ki so predstavili številke in predmete. Torej, Franček je prinesel 10 žakljev pšenice, recimo. Ne? Zakaj so potrebovali matematično znanje? Seveda zaradi reševanja praktičnih problemov. Ne? Recimo, po poplavah rek je bilo potrebno zemljo na novo zmeriti in določiti meje zemljišč. Ko so pripravili nasipe, so morali izračunati, koliko zemlje rabijo. Ne? Ko so z vodo namakali polja, so morali paziti, da je voda enakomerno prišla do vseh polj. Ne? Recimo, ko so uradniki pobirali davke, so morali zapisati, koliko pridelkov je kmet dal. Znanje matematike oziroma geometrije je bilo potrebno tudi pri gradnji hiš, palač, piramid, svetišč, vsega, ne? In vse stare civilizacije so kot osnovno mero za kratke razdalje uporabljale dele človeškega telesa. V Egiptu je bila osnovna dolžinska mera podlaket in je merila približno 52 cm. Zdaj, da bi v celi državi imeli isti merski sistem, so razvili sistem uteži in mer. Recimo Sumerci, o njih se bomo učili drugo leto, te so uporabljali 60-tiški sistem, nekaj kompliciranega. Poznali so ulomke, jej, in izdelali tablice za množenje. Določili so sistem mer in uteži. No, Egipčani, smo jih že omenjali, prvi so uvedli 10-tiški številčni sistem, to bomo mi, ne, do 10, pol pa spet 1, 2, 11, 12. Obvladovali so osnovne računske operacije, seštevanje, odštevanje, torej še bolj kot mi, hecam se. Znali so računati z ulomki, znali so izračunati površino in prostornino geometrijskih likov. Indijci so prvi uporabljali število nič. Čeprav nič, ne vem, če je število. Ne vem, kako se zdaj to šteje po novem. Ne? Prvi so uporabljali zapise številk, ki so podobni današnjim številkam, in decimalni sistem, to je podobno kot Egipčani. Ne? Kitajci deloma so že uporabljali decimalni sistem. Tudi oni so razvijali svojo matematiko. Grki, te so začeli uporabljati simbol za število nič. Bili so v stiku s kitajsko civilizacijo in spoznavali njihovo znanje. No, Rimljani so pa za številke uporabljali črke. To imate v ozadju, ja. In tale sistem se je v Evropi obdržal skoraj do 15. stoletja. Torej, I je 1, V je 5, X je 10,
Potem C je 100, L je 50, D je 500, M je 1000, tako da. Ne bomo zdaj razlagali, kako pa kaj. To bomo enkrat, mislim, da drugo leto. Ja, tako pri Rimljanih. No, pol Arabci, te so pa prevzeli indijske številke, jih posredovali Evropi, zato jih danes imenujemo arabske številke, tako da mi uporabljamo arabske številke. Ja. Torej, uporabljali so desetiški sistem z uporabo ničle. Ok, moramo omeniti še abak. To vaša živa dostikrat uporablja, ki mi odgovarja v spletni učilnici. Sem opazil živo. Ne. Abak je bil pa prvo računalo v zgodovini človeštva. Imate ga na sliki v samostojnem delovnem zvezku na strani 90. Z njim so seštevali in odštevali, to so tiste kroglice na palčkah. Ja. Kitajski abak je bil lesen, ne. Se pa še danes pogosto uporablja v prvih razredih osnovne šole kot pripomoček za učenje seštevanja in odštevanja. Vi v višjih razredih ga pa ponavadi več ne uporabljate. Danes imamo že vsi kalkulatorje na telefonih. Ok, zdaj pa rešite četrto vajo na strani 91. To je to. Lep konec tedna vam želim.